Mislim, da bi bila sprejemljivost njenega ravnanja in tako rečem kot njen sodelavec bistveno manjša, če ne bi odstopila. Ker pa je ministrica Kresalova odstopila z tega položaja in uporabila pravno sredstvo, ne politični pritisk, zato, da se soočijo eni in drugi argumenti, v tem ne vidim načeloma nič spornega. Hvala. Hvala.